Domžalčani, ki imajo v drugem delu prvenstva zmago in porazo, tokrat doma gostili Gorico, ki je v bledi formi. Nanizali so dve tekmi z remijem, najprej doma proti Celju 1-1, potem pa še brez golov v Kopru na primorskem derbiju. Prva priložnost tekme v četrti minuti za Pluta na pravem mestu Vidmar. Sledila je priložnost za Domžalčane, podaja v kazenski prostor, z glavo pa ni bil natančen Hanžič in ostalo je pri izidu 0-0. Potem pa odličen prosti strel, drevenška vratnica tega nogometaša in sreča za gostujočega vratarja Brljaka, bivšega Domžalčana. Sledila pa je kazen, Buzeti je preigraval, podal žogo proti Plutu, ki je iz prve udaril proti vratom in premagal Vidmarja za izid 0-1. Na drugi strani je padel Damir Pekić in zahteval 11 metrov, ko katere glavni sodnik Goričan ni pokazal. Tule še enkrat počasni posnetek, zgrešil pa je na koncu Damir Pekić in ostalo je pri goriški prednosti. Še ena gostujoča akcija v prvem polčasu, velika priložnost Sandi Arčona, ki na koncu zgrešil in zapravil veliko priložnost. Domači so imeli še eno akcijo v prvem delu. Dolga žoga Vidmarja je prišla proti Pekiću, ki je še enkrat padel in tudi tokrat brez piska. Damir Pekić je tule želel prekršek, na koncu ga ni bilo in polčas je končal z goriško prednostjo. V drugem delu pa sansko nadaljevanje za Novogoričane, takoj prekršek Hanžiča, rumeni karton in 11 metrovka za goste. Žogi je stopil strelec prvega gola Vito Plut in tudi tokrat je bil natančen, takole je za tresel mrežo Nejca Vidmarja in Goričane popeljal prednost z 0-2. Lepa prednost za preostanek srečanja, Goričani so bili nevarni v protinapadih, tole je že prva priložnost, odličen poskus Ndjaja po škaricah in lepa obramba Vidmarja. Tudi Domžalčani so zapretili, poskušal je Zatković, potem še velika priložnost Pekića, ki pa je streljal točno v vratarja Brljaka in zapravil še eno veliko priložnost. Potem so tudi z igralcem manj ostali Domžalčani, tole je še en prekršek Knezoviča, ki je bil izključen. Z 10 igralci so domači končali tekmo, vendar le pa še ni bilo konec zadetkov, takole je prišel do lepe priložnosti Živec in rezervist, ki je prišel v igro v tem drugem polčasu, je zadel še drugič zapored na tekmi Domžali in takole tudi postavil končni zid tekme 1-2. Do konca še ena priložnost Galešiča, ki pa je zgrešil nemogoče in ostalo je vendarle pri nekoliko presenetljivi zmagi Goričanov. Izid pa je bil na koncu 1-2 v korist Severno-Primorcev.